Dobrodošli na premieri najbolj težko pričakovane serije Skrito v raju. Ja, končno se dogaja, ne? Se zdi, da smo vsi zelo usičeni. Matej je verjetno samega usičenja celo zbolel, tako da ga danes tukaj ni z nami. Ful sem vesel, da sem tle, res me zanima, kaj je za videti. Najbolj vesela sem, da serija ozrla luč dneva in da bomo vsi lahko videli. V naši novi seriji Skrito v raju smo želeli prikazati in približati našim gledalcem tudi učinke in posledice trajnosti, zato smo zelo veliko tega probali vnesti v serijo. Jaz sem se ful zabavala in na snemanju in zdaj sam še podoživljam te dogodke v bistvu. Kot velika ljubiteljica serije se ful veselim še ene nove slovenske serije. Zgleda zelo obetavno, no? Končno nekaj zanimivega, a ne? Mene je celo malo poteglil nazaj v otroštvo. Ljubim je s kamino, pa mi čakam. Glej Skrito v raju 5. februarja na Pop TV.